brojke imamo i nini smo zadeli, nismo zgubitek. Mislim, da igramo bolje, da igramo vse bolje, da pred nekateri igravci je iz tekme vidni napredek, nekateri pa stojijo na mesto, tako da bi tam mogli tudi kako spremembo narediti, kajti leto je te igravci igrajo prvič na tem nivoju in nekateri kažejo, da lahko igrajo in da bo igrajo še bolje, nekateri kažejo, da enostavno je to prehud nivo za njih. Karkoli že, mislim, da smo ljudi dostojni spor, da ta rezultat malo pretirava, kajti mislim, da smo bili prvo čas boljši nasprotnik, 30 minut pa vsaj povsem enakovredni in na koncu pa zasluženo zgubili za danes zelo agresivno, zelo čvrsto Olimpijo, ki je igrala res briljantno brambo v 10 minutah. Veliko minut dajete mladim igralcem, a zaupate v njih, je to vizija, ki jo želite doseči? Ja, sigurno, na klopi še nihče ni postal igralec. So nekateri še malce nezreli, ampak morajo veliko delati in pa igrati. In igrajo. Verjamem, da bo igrali vse bolje.